Vse je v redu. Ok, kome... Ta teden si na anteni mešamo najbolj ogabne kombinacije pijač in prvi na vrsti v bistvu Dini, kaj izkus tle, pač nekaterega ne moramo zamenjati, gospod Birko, ne? Odločil se za eno res nenavadno, lahko rečem, res nagražno mešanco. Okay. Od katerih ena sploh ni bila tekočina, pa zdaj je. Recimo v Indiji se lahko zaradi stropitve s to tekočino tudi umre. Mene malo skrbi, da ne? Mene tudi. O moj bog pač. Ok, zgleda ne to grozno, kar verjetno je. Ok, Birko zdaj pije. Kaj plakno? To je bila voda zradensko, pa let je bil noč stopljen. Fuj! V glavnem, matico smo naredili... Ne, je šel, ne. Matico smo naredili... Zdaj li gledam tamle cedevito, bi še cedevito malo da dobom. Dej. Čakaj. Matic, izvoli, pridi. Evo me. Evo ga, Matic. A mi kao s prstom pomešal. Ja. Aha. Opuj. Cedevita, eno od to smalčujem, da drugače pa tako. Osvežite napitek, ne vem, zdaj, če bi slučajno se odločil, da bi šel v fitness. Ja. Bi to spil. Nisem prepričan, če sem si umil roke. Oh, adio. Pejt, lej. Govoriš na umnosti. Pejt. Jaka, osnova je pivo. Izvoli, Nadina, pridi za mikrofon. Mečken mogoče smrdi, ker sem zavohil zdaj, kaj se dogaja. Vse najboljše in najlepše dobrodošla. Ajde, nadej spino. Saj tri požirke moraš reči. Ne. Greva, aha. Vse je v redu. Ok, kuma. Mogoče ni tako v redu? To je bruhanje. A rabeš smetnak mogoče? Daj mi vodo, kje imam vodo. Okej, Undina je šla van iz studija. Dala sem vsega po en shot, tako da čist razporejene so lepomerce. Evo, se gre, odlično. Hvala pa je to, če sta prav roker, boš jaz pil. Rad. Prido. Jaz sem tukaj v studiu Antene, kjer je pa že z mano Matic Herceg. In procedura je taka, da moram jaz zdaj ven, tako da Matic prevzem. Imam prav napisan. Kom tu papa in zdaj uživaj v napitku. Evo, masterchef Matic oziroma barman. Se ne bom jaz dobro povohala. Kaj vi delate, ljudje? A lahko komentiraš, ali kaj to? Zdaj je pa na vrsti, da trpi naš David Tamaro. Ondina mu je nekaj zmešala, ja. Tako da jaz mislim, da je pač čas, da greš ven. Okay. Kaj imaš noter, kaj si dala? Jaz sem v bistvu energy drink. David, povohi pa povej, kaj vohaš. Kis, ogromno kisa. David pije v dolg požirk. Je bilo dobro? Zelo dobro. Ko? Ampak tako bom rekel, priporočam dejansko vsem. Presenetil si. Ker našli smo v bistvu dobitno kombinacijo, ne na gnusno, ampak dobitno. Mixologist on Dina. Terminator. Bravo. Radio Antena. Največ hitov, najmanj govora.